Lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno. Tokrat se selimo v Mačkovce na dirkališče, kjer bi lahko rekli, da je doma motokros. Z nami je Tomaž Trajbarič, predsednik avtomoto društva Štefan Kovač Murska Sobota in hkrati tudi predsednik strokovnega sveta za motošport in karting. Lepo pozdravljeni v naši družbi. Pozdravljeni. Po nazivih sodeč imamo v našem studiu danes res gosta, pravega strokovnjaka, ki nam bo lahko povedal malo več o tej temi, o tem športu. Kot najprej pa bo vas seveda napovedala dogodek, ki nas čaka v nedeljo. Torej, kaj pripravljate? Ja, vsekakor dogodek, se pravi državno prvenstvo v motokrosu, ki bo se odvijalo to nedeljo, 3. julija. Od 8. ure naprej uradni treningi, tam do 10. ure in od 10. ure naprej potem prva vožnja in potem pauza in druga vožnja, se pravi celoten program državnega prvenstva tekmovanja v motokrosu. Kateri po vrsti pa to zdaj je v Mačkovcih? V Mačkovcih zdaj po enem obdobju prekinitve v letih 2000 do 2010 nekje ni bilo organiziranih tekmovanj, samo so se izvajali treningi. Od 2010 naprej pa zdaj že redno organiziramo od motokros dirke, se pravi 8, 9, 10 let polnih se je zadeva obnovila in vsakoletno organiziramo dirke, se pravi državno prvenstvo v motokrosu in pokalno prvenstvo v motokrosu. Torej bi lahko rekli, da že to neka tradicija v Mačkovcih? Tradicija je pa že vsekakor iz preteklih let, so bila tudi večja tekmovanja, tudi višjih nivojev, še za časa Jugoslavije, tudi državna, tudi evropska tekmovanja v zgodovini, kajti motokros proga v Mačkovcih je že od leta 1966. Že kar dolgo stoji. Kot sva rekla, začelo se bo ob 10. uri. Po katerih kategorijah se bo tekmovalo? Tekmovanje se odvija v 8 različnih kategorijah. Predvsem tista najbolj zanimiva je kategorija naših najmlajših podmladka, jih imenujemo. To so otroci od 6 let, 7 let stari s 50 kubičnimi motokros motorji. In potem 65 kategorija, 85, 125, potem so in vse tja do 450 kubičnih centimetrov. Za nedelji sicer napovedujejo možnost posameznih ploh. Kaj boste pa naredili v primeru slabega vremena? Dogodek izpeljan? Vsekakor bi bila kakšna majhna plohica dobrodošla, zato ker se v nasprotnem primeru, če je proga presuha, se pa bo spet prešilo in bomo mogli toliko več zalivati progo. Torej je dejansko dobro, ker vi morate progo vlažiti. Tako, progo bomo morali navlažiti, zato ker v primeru, če je preveč suha, potem prihaja do, ko tekmuje 20 dirkačev naenkrat, se dvigne prah in se potem dirkači med sabo ne vidijo in je lahko to tudi zelo nevarno. Tako da je nujno potrebno, da se proga navlaži. Torej upamo na to, da bo kakšna ploha. Zdaj, kak je napoved, kak trenutno napoved kaže, bo zelo vroče. In glede na to, kako bo vroče vreme, tekmovanje državnega prvenstva se je že tudi prevesilo v drugo polovico, je tudi vroče, se borijo za prestižne lovorike državnih prvakov in tak naprej, tako bo zelo dober spektakel. Dober spektakel, odlično. Po kakšni progi pa se bodo vozili tekmovalci? Opišite malo to prekmursko progo, kako je dolga, ima kakšne posebnosti, v čem se razlikuje od drugih prog? Proga je predvsem zanimiva zato, ker je vsekakor že skozi vsa ta leta ob nekih spremembah smeri vožnje, ob nekih spremembah nekih skokov je v nekem naravnem okolju v tej mačkovske grabe in dolga je slabih 1400 metrov, tako da se je dokaj hitra, še zmeraj zadostuje hitrost, poprečna hitrost, katera pač je predpisana, da se ta ne presega. Je pa tudi potem okoli 12 skokov na same proge in pri samem tekmovanju se potem tudi hole shot
meri, se pravi od štarta, najboljši štart do tistega merilnega mesta in potem najboljši štarter, najboljši tekmovalec, ki najbolje odpelje štart, dobi tudi potem posebej nagrado. Posebno nagrado. Ja. Torej, vabljeni vsi ljubitelji adrenalina, da se odeležite državnega prvenstva v motokrosu za pijačo, jedačo in zabavo bo poskrbljeno. Organizatorji so pripravili poseben program. Kako pa je s stopnicami? Stopnice so v predprodaji po 8 evrov na dan dirke, pa stopnica 10 evrov. Torej, imajo možnost, ki jih lahko kupijo? A sedežo avtomotodruštva. V primeru slabega vremena je tudi odprta proga? Proga je pa interesantna zato, ker ko pade dež in je preveč mokra, je na mestih, kjer je več tega materiala, zemlje, se naredi preveč veliko blato, na mestih, kjer pa je nik, naprimer zglajena proga, pa je teda tam pa zaradi ilovice zelo spolska, je pa skoraj tako, če bi vse vozil po poledici in potem mi iz varnostnih razlogov takrat progo tudi ne odpiramo. Torej, dobro je, če je malo vlage, ne pa preveč vlage, če prav razumem, ne? Tako. No, zdaj, ko sem že omenil varnostne razloge, ne, nam je predvsem to pomembno, da omogočamo imamo pač svetovnega, upamo, da bo zdaj, že smo se že pogovarjali, ne smemo naprej govoriti, da bo svetovni prvak. Trenutno Tim Geiser vode. Vsi ga radi gledamo, vsi radi, kako se bo pač izpletlo letošnja sezona naprej, bomo videli. Je pa pomembno predvsem varnostni vidik. Naj prihajajo tisti, ko imajo radi, zelo dosti motokrosistov. Ja. Dosti je tudi takšnih motokrosistov, ki se vozijo doma po nekih lastnih parcelah, tudi po gozdovih nekje na odprtem, kar je seveda tudi prepovedano po zakonodaji. Je pa tudi zelo nevarno, v preteklosti so še dogajale hude, tudi z najhujšimi posledicami nesreče, ko se nekje v gozdu nekdo sam pade, pa ga nišče ne opazi pri padcu. Pa. Torej, ko so se vozili izven dirkališča, ne? Zaradi tega je vseeno, mi smo mnenja, da je dobro priti na dirkališče, pač tisto pristojbeno za trening plačaš, ampak tam imaš zmeraj na razpolago ljudi, ki ti lahko pomagajo, ki pokličajo tudi potem v primeru neke ga paca reševalno vozilo in se nudi prva pomoč. Pa mogoče še za vse ljubitelje adrenalina in pa za vse tiste, ki bi želeli narediti prve korake v svet motokrosa, kam se lahko obrnejo za informacije o tem, kakšne so usposabljanja, ki jih lahko najdejo? Zelo, zelo dosti vprašanj imamo. Ljudje bi se radi preizkusili. Aha, samo preizkusili. Od najmlajših do tudi srednje starosti, do starejših. Ne? Če njim lahko posodimo motor, če lahko ne vem kaj. Taka oblika ne bi bila najbolj pravilna, zato ker je potrebno neko za motokros varno je potrebno neko znanje. Ja, ja, ja. Eno je se samo peljati malo, eno je pa potem že z motorjem tudi na kakšnem skoku skakati in tak naprej. In vsekakor zmeraj priporočamo, da se tudi, če imajo otroke, katerih je zelo dosti, jih vpišejo oziroma dajo v inštrukcije v kakšno šolo za motokros. Ena izmed teh šol je ta akademija Saša Kragelja, to je v Mariboru oziroma v Orehovi vasi in zelo dobro delajo z tem podmladkom in nekako jih spravijo na to pot. In, se pa izvajajo tudi vsakoletno promocija motokrosa tudi na Centru varne vožnje na Vranskem, kjer se za najmlajše tudi naredijo delavnice in tabore. Da se malo spoznajo s tako, tem športom. Tudi mi izvajamo tabore, ampak glede na to, kaj nimamo direktno motokros inštruktorja, naredimo samo tabor za otroke bolj naravoslovnega vidika, da se potem razpoznavajo z naravo, si pogledajo tudi kakšen trening motokrosa. Smo v preteklosti že kar nekaj takšnih taborov speljali, pa je otroci spijo. Ja, otroci so spali v šotoru in to je za otroke nekaj fantastičnega. Mogoče še nekaj besed o sami opremi motorista?
Ja, se pravi, motokrosist mora biti vsekakor opremljen. Najbolj pomembna mu je ta zaščitna oprema. Eno je, da ima izpraven motor, da se za dopadca, naprimer pri motokrosu, prihaja tudi zaradi lahko tehnične okvare motorja, če ne. Če je z zavorami kaj narobe, če je z menjalnikom kaj narobe, ko je treba zamenjati prestave in tako naprej. Vsekakor mora imeti kombinezon, čevlje, rukavice, čelado in zaščito za hrbtenico, tako da brez take opreme se nikakor niti ne beležimo, da bi kdo šel brez opreme, celotne opreme na samo dirkališče. Torej se dobro vsi zavedajo, se zavedajo, kaj je pomembno, da, za varnost. Tako, ja. Motokros sicer velja za odličen šport za sproščanje adrenalina. Pa gre pri takih motoristih, ki se s tem ukvarjajo, za dejansko sproščanje adrenalina na dirkališču ali pa te svoje kompetence uporabljajo tudi v dejanskem primeru? Beležite kakšne takšne primere? Govorim seveda o pretiranem dirkanju po cestah. Ja, to je naprimer dobra tema tudi za cestno-hitrostni motociklizem. Kajte, so nekateri motokrosisti tudi motoristi, kot jih imenujemo, cestni motoristi. Ampak za takšne cestne motoriste si pa bi vsekakor želeli nekaj tovrstnih dirkališč v Sloveniji je, takšnih in drugačnih. Je motoring, v Lendavi je eno dirkališče, majhno v privatni lasti, potem je dol na Dolenskem eno majhno. Si pa bi vseeno v Sloveniji želeli v prihodnosti dobiti eno redno dirkališče za, se pravi, nekaj podobnega grobniku na Hrvaškem, nekaj podobnega Šarvara na Mađarskem, da bi se lahko ti motoristi vozili po pravem dirkališču, kjer bi se, kot ste že prej povedali, sproščali, da ne bi do tega sproščano prihajalo na cestah. Kajti vsekakor na cestah opažamo vsako leto, da je vseeno preveč teh prometnih nesreč, zdaj, če prihajajo zaradi vzroki so ponavadi hitrosti. Na cesti je treba upoštevati prometne predpise. Definitivno. Na cesti, če padeš, tam so ovire. Na dirkališču, če padeš, so neke izletne cone, ni nekih ovir, na katerih se. Kajti motoristi se zmeraj poškodujejo na cesti ali trče v drugo vozilo, potem se pa poškodujejo tudi na robnikih, na prometnih znakih, na drevesih. Vsaka ovira, ko je ob cesti, je zelo nevarna pri nekem padcu. Ne. Tega pa na dirkališču ni. Na dirkališču je, kot vemo, izletna cona in potem se odkotališ. Ne sme biti nič takšnega. Tudi na motokros progi mora biti motokros proga pripravljena tako, da v primeru nekega padca, če je kakšna ovira, kje, da je tista ovira zaščitena z neko odbojno ograjo. Ali je to, mi jo pogosto krat tudi zaščitimo kakšno oviro z balo slame ali z kakšno blazino in tako naprej. Smo, da je zaščitena. Tako, ja. Povejte še mi, kakšno je trenutno stanje motokrosa v Sloveniji? Kakšno se vam zdi povpraševanje? Prej ste menili, da je kar veliko, ne? Motokros v Sloveniji v zadnjih 5 letih, 10, kar raste in raste. Dirkačo je ogromno, podmladka je ogromno. Mi si pa predvsem pri Avtomoto zvezi Slovenije kot nacionalni zvezi za ta šport prizadevamo, da je to vrstna panoga, to vrstna tekmovanja so čim bolj varna, da je čim več pravil, da je vse čim bolj strokovno vodeno, kajti tisti dobri, najboljši, grejo potem tudi naprej. Potem se stavimo tudi državne reprezentance, grejo tudi na mednarodna tekmovanja naših nekaj mladih motokrosistov, tudi starejše, že na mednarodni sceni kar dobro vozijo. In vsako leto prihajajo novi motoristi, novi motokrosisti, torej, ki se počasi prebijajo. Je pa tu spet težava, kot smo jo na začetku omenila, finančna plat. Je zelo dragi šport. Moramo povedati, da že samo takšno tekmovanje, da izvedeš naprimer 7 tekmovanj državnega prvenstva tekom celega leta,
Celo leto je treba finančno trenirati, hoditi na vsa ta dirkališča, na tekmovanja. To mora, to zdaj predvsem, za, če pri otroci govorimo, to cele družine, oni živijo cela za to. Cela družina živi za to. Oni živijo za to. Oni iz tedna v teden potujejo iz enega dirkališča na drugo dirkališče, iz enega tekmovanja na drugo tekmovanje. To je že življenjski naporno, stil. Drago, ampak zgleda zelo, zelo mikavno. Mikavno. Tudi lepo je videti, ko to pridejo, ko na kak način to živijo, na kak način to navijajo. Ne. Dobro. Mhm. Imam za vaše zadnje vprašanje. Vozite tudi sami? Ne. Ne? Motokrosa ne. Motokrosa ne. Motor pa? Motor pa. Najlepša hvala, da ste bili v naši družbi. Želim vam uspešno izpeljan dogodek. Vam, drage gledalke in gledalci, pa najlepša hvala, da ste bili v naši družbi in nasvidenje spet do prihodnič.